Lepo pozdravljeni, moje ime je Jan. V Rožpuhu, na sončni in mirni lokaciji, vam predstavljam hišo, ki se prodaja popolnoma opremljena. Hiške se nahaja en večji odprt prostor, dnevno sobo, kuhinjo in jedilnico. Ter izhodom na vrt z letno kuhinjo. Na stropju najdemo kopalnico, sobo za goste, spalnico, otroško sobo in priročno shrambo. Za več informacij nas pokličite ali napišite in vabljeni na ogled.